Pri Porsche Interautu vašemu vozilu znamke Volkswagen zagotovimo najkvalitetnejši servis in s tem poskrbimo za daljšo življenjsko dobo vašega vozila. Z nenehnim izobraževanjem naših zaposlenih v servisu razumemo tudi najbolj zapletene tehnologije. V naših 5 poslovalnicah lahko kot uradni pooblaščeni servis znamke Volkswagen ponujamo celovite servise storitve, da boste ohranili garancijo in jamstvo vašega vozila ter na cesti ostali varni in brez skrbi. Pri nas se osebno zavzamemo za vsako stranko. Garantiramo 24-mesečno jamstvo na delo in grajene originalne dele. Obiščite naše poslovalnice Porsche Interauta in si za vaše vozilo znamke Volkswagen zagotovite vrhunski servis. Veselimo se vašega obiska!